Zdravo, ja, ura je 7 zjutraj, po 4 urah spanja, po tušu in vsem tem, mislim, da zgledam vsaj kolikor toliko disant, za full busy day, za katerega sem se odločila, da se zavem sabo. Danes imam res dosti stvari za narediti, skakati po centru, pol ene zadeve neki, kar se pripravlja, urediti, mogoče upam, da iti trenirati, zna biti, če grem trenirati, da se zavem sabo. In pa delati, ponedeljek je, gremo. Če se pa sprašujete, odkje mi toliko energije, kljub samo 3 urcam oziroma 4 urcam spanja, ta zadeva dejansko me zbudi. Limonada, detox mix in pa lepotni mix od Malince. Ne vem zakaj, mogoče je samo meni navada, da zdaj vsako jutro topijem, ampak mene me zbudi. Hej, ok, evo mene v avtu. Ja, zdaj trenutno grem na pošto, ne še odposlate na zadeve, ampak ene 3 pakete zelo pomembno, oziroma pakete pisma in to zelo pomembno sem dobila. In zdaj srčno upam, da je pošta že odprta, ker če ni, se mi vse zamakne za 1 uro in sem 1 uro prezgodi za brez veze ostale. Ok, dobila sem eno ful pomembno pismo, jaz mislila, da bom 2 in en paket. Nisem pričakovala, tako da imamo pogled skupaj. O, božba, draga Aleksandra, želijo ti lepe... Na... Lepe nekaj praznike. Ok, bržba. To je ful zakon, tega se polesim. To je moja favorite, ne high-end, pač taka drugstore, to mi je prišla misel, brand. Zapakirano, tako da, ok. Highlighter, illuminator, pa dual blush color. Še taka prije noter, za da gor dajet. Tako zgleda. Ful nijem časa zdaj za to, za to gledati, ampak vseeno. Sem toliko excited, zdaj vidite, kar dobim kakršen koli paket, hujše, ko pa kar vam kažem, da moram takoj. To tudi prije tako, in zdravim še neki napis, ne vem kaj. Kak je lep highlighter, če bi ga videla in real life, bolano lep. Ok, se mogoče bom doma malo bolj se ali poigrala ali kar koli, ampak res moram šibati. In še ena stvar, in sicer... Ko da bi vedeli, dejansko jutri imam datum za nohte, pa ne vem, če bi šla k Sarici, ker bi malo sprejela svoje naravne. In sem dobila 2 laka, metelik, to sem včasih ful nosila, srebrnega bi mogoče še zdaj dala gor. In pa lip art metelik, wow, to zgleda ful zanimivo. Ne bom dala že zdaj, ker zdaj imam take pomembne stvari, da moram zgledati bolj presentable, zato tudi trenutno nijem nič na ustih, pa bom dala samo neutralno ali pa samo labelo. Ampak ja, ful vam hvala, božo, ful vam hvala. Dejansko je bilo ful lepo presenečenje, zato ker imam toliko naporen dan, toliko big stuff, kar se mi ne da obadati, kar mi je muka, da moram i delati. Tako to je res mi naredilo pravno, ker sem videla, da paket vleče, smo, ne pričakujem njih paketa, ok. Tako ful vam hvala, ful lepo presenečenje, res. Ok, zdaj pa še idem dalje, v center, na računovodstvo, pa pol na eno drugo, big iz ustanovo. Malo vam ne sem tudi povedati, zato ker ene stvari so tudi del ene stvari. Kar je full big deal, kar je kind of dream come true, kar se mi trenutno dogaja, kar ne moram verjeti, da se dogaja, ampak to bo po moje čez kak mesec reveal. Upam, da prej, srčno upam, da prej, ker vam hočem čim prej to povedati. Ok, ura je, mislim, da 9:50. Opravila sem že 3/4 stvari, ki sem jih nameravala do povdne. Trenutno se nahajam v Europarku. Bi dala zdaj ono metelik šminko, ajde, odam gor, čeprav je zdaj obupna svetlo, pa se zavedam. S kamero trenutno snemam, zmeri sem z DSLR-jem ali pa z čimarkoli drugim. Zdaj imam prvi dejansko kamero in moramo še videti, kako se bo obneslo. To so dejansko testni posnetek. Torej ja, gremo probati to zadevo, sicer ne vem, koliko sem jaz in metelik, ampak bomo videli. Je pa ful priročno dejansko ta kamera, ker je lahko tako samo, vzamem pa vsot, ker je bolj manjša. Otenek pa je te zadeve, copper rocker. O, Jesus! Pit! Malo igram žica, ker ne vidite. Ful je lošna dejansko, zdaj ne, ali je ta svetlava pač v parkirišču. Ali sem jaz toliko čudo na kost razvila, ali je dejansko toliko lošna. Prej sem se v pekarni ustavila. Sam sem pa vsaj nekaj skutinga vzela. Ker čeprav sem se zdaj odločila, da bom vegan šla spet, ampak sem bila res toliko laufanja in mi je tako korulo v želodcu, sem bila nekaj morem. In pekarna so moj best friend, pekarna so moj addiction, tako da pač tam je bila. In jaz sem imela lih tist drobižek. Ne, to je dejansko bil izgovor, da sem dejansko šla dvigan 10 evrov in sem rabila za parkirnino, tako sem mogla iti nekam zapraviti, da dobim drobiž. Kak vi dva zdrzita, ka mene ni, a? Kak zdrzita?
To, kar zdaj vidite, so pravi frendi. Niti kave ne rabiš delati, ampak samo prinese. Pa sem imel bolj svetlo. Vidiš? Ful nerealne barve so na tem. Ne vem še, če je kamera ali samo ekranček. Ja, te dve testiramo, kar sem jih pred kratkim dobila. Sem izvedala to, ker ja, priznam, ali bolj sem navdušena tem. Vem, vam še obljubljam live na Instagramu in bo. Samo moram dan določiti, ampak bo live tudi glede tega. Evo, tako je treba izkoristiti kolegice. Da, spolj sem te mene na blizu. Da kadar pride ob tebi, jih izkoristiš, da ne rabiš ti nositi dol 10 kil, to škoš. Ja? Ampak ti lepo imaš dve mini za device, ona pa trško. Ne, si si rekla, da ne športaš več, tako ako si ja, drugi sex or sex. Ja. Tako danes, ko ti delamo slugo. Ja, ti manje sem na delovnem mestu, za vse tiste, ki se sprašujete, ja, to je pač moja naravna frizura. Sem pa hotela pokazati, kako dejansko zgleda ta zadeva na ustih. Mislim, da je ful dobro, ful ti poveča usta, se mi zdi tak, ne da plampa, ampak tako cel da, da delujejo večja. Navajam se z naravno frizuro, tako se jih nestalno likam, ampak sem sama sebi taka drugačna. Ja, ampak to je to, gremo nazaj delati. Top secret project. Ni šminkica, ampak top secret project. Ok, rekar sem gotovila, da sem malo zarila in sicer to ni Bourjois, ampak Rimmel. Ta Rita Ora collection. Zdaj zna biti, da sem dala srebrnega gor, sem viš dala base coat. To je pa res zakon zdaj, ampak od Rita Ora kolekcija ni Bourjois, Rimmel torej, Rimmel. Ok, ignoririmo mojo obnohtno, ampak Aleksandra ene 4 leta nazaj recimo bi norela za tem otenkom. Zdaj pa mi je malo tomač, ne vem se odaleč, zna bi, da bi bilo lepo, malo sprej pa ful preveč prikaže, kaj je narobe z nohtom. Ampak ajde, vsaj zaenkrat lahko damo gor. Samo zdaj imam res take malo uničene nohte, ker sem si dol potrgala one, tako da, yes. Ok, nohtki so namazani, definitivno 4-5 let nazaj bi norela za čem takim. Prijavljena sem tudi na Fashion Week v Ljubljani. Ful mi pišete, da bi radi videli, kaj jaz jem v dnevu in zmeri se spomnim na to potem, ko pojem. Danes sem prvič probala od Hoferja nek wrap z čemažem. Ne priporočam, ful slano, preveč slano, s čemažem in sirom, ampak preveč slano. Ampak je bilo neki, torej danes je to, se mi zdi, 4. ali 5. obrok za zajtrk. Zajtrk, sem eno banano, potem sem se ustavila v pekarni, I know, nek skutin zavitek z lisnatim testom pa rozinami. Potem sem pojedla doma 3 jajca, I know, danes sem rekla, da hočem biti vegan še v tem videu in danes totalno failam. In neki kruhar ženega zraven, zdaj pa ta wrap, ko sem rekla, vzela sem ga zaradi tega, ker je bilo minus 50, da pač probam, not worth it. Če ga dobite minus 50, ja, te nasiti, ampak to in eno banano. In sem na 4. kavi, dan sem res slaba, ker sem rekla, kavom skenslala toliko, še z mlekom je bila. Ja, ampak vsak dan je nekaj, 1%, če ste boljši, vsak dan je na dolgi rok, to se ful pozna. Health department say he find rat pellet in our pastry, but I say no, it's big chocolate sprinkle. In spet sem doma, spet na tej postli. Vse zvem, da zdaj je svetlava verjetno malo video, taka meh. Ampak sem nekaj še zdaj, da sem javim, preden grem ven, ker določenih stvari vseeno ne mislim deliti v teh daily vlogih. Ja, zakaj sploh daily vlogi, to bi nejasko izpela, bom v naslednjem videu. Ok, torej ja, nekaterih stvari preprosto pač nam delina, nekaterih ljudi, nekaterih sreče, nekaterih karkoli. Nekaj zaradi tega, ker so del tistega secret, top secret projekta. Jo, ko se veselim, da vam to povem. No, nekaj zaradi tega, nekaj pa preprosto, ker pač, ja, na delu, ker vas zanima, ker je 100-krat vprašanje, sem pedla še 2 banani, ful sta bile premali. Taki tako mali, dejansko, what, kaj je to, to ni banana. Zdaj, upam, da vam lahko predstavlja plane vsaj za ene 15 minut, tako da sem naredila eno ogromno solato in jo požarila, ker sem spet lačna, to pomeni, da bom danes imela ene 7 obrokov verjetno. Pač dejansko sem se naučila jest, kadar tam lačna. Kakor sem nekaj, zjutro mi ni to pasla, sem samo eno banano, prej pa sem šla po centru, pa sem se strada naratala in sem bila, fuck, čim prej nekaj moram. In to pa za ta video vse, če mi je bil všeč, pa sem kliknite všeč mi, napište mi še raje, tako da vem, kaj izboljša, če se še želite več, če sem manj, kaj bi radi videli, če so vam cool spet te daily vlogi, ko bojo prihajali in se vidimo drugič. Čau, čau!